Platane, smreke, palme, tisa, ginko, cedra, granatno jabolko, bor, hrast, črni oreh, tulipanovec, koprivovec, indijska češnja, magnolija, oreškar. Ali lahko sploh opazimo, kakšna raznolikost dreves je v Novi Gorici? In še posebej, kako so nasajena, tako. Tudi Ravnikar v svojem osnovnem planu za magistralo je predvideval, da bo ob cesti rasel drevored platan. A tako, kot magistrala ni bila nikoli do konca uresničena, tudi drevoreda platan ni. Na mesto mesta park smo dobili botanični vrt. Dobili smo gost raznolikih dreves iz različnih koncev in krajev, ki lahko skupaj sobivajo v tem mestu in s tem pokažejo specifiko tega podnebja, tega prostora med Alpami in Jadranom. In tako kot lahko drevesa skupaj sobivajo, torej kako lahko palma raste zraven smreke, takoj naj v tem mestu sobivajo tudi ljudje, ki so v mesto prišli iz različnih krajev. Kako se je to zgodilo? To je bila dejansko samo iniciativa enega človeka. In ta človek ni bil ne arhitekt, ne urbanist in ni bil niti nekdo, ki je delal na občini. To je bil direktor komunale, ki je imel pa to moč, da to lahko naredi. Pozdravljeni v Goriških sprehodih, kjer skupaj odkrivamo zapostavljene in manj znane tematike tega prostora. Danes se bomo posvetili drevesom v mestu, njihovi raznolikosti in zgodovini. Gremo skupaj na pot. Kako je torej nastal ta urbani botanični gost v Novi Gorici? Da bi izvedel kaj več o tem, sem se srečal s krajinsko arhitektko Jožico Golob-Klančič, ki je več desetletij sodelovala pri načrtovanju in izvedbi zelenih površin v mestu. Za pogovor sva se dobila na najstarejšem delu mesta, na Kidričevi ulici pred Ruskimi bloki. Torej, Nova Gorica je urbanistično, arhitekturno zasnovana kot mesto park, po tedanjih načrtih, ki so bili moderni tudi v tem času, ampak ta mesto park ne vključuje v svojem planu neko raznolikost rastlinskih sort tudi. No, urbanisti se v to niso poglabljali. Ne? Krajinskih arhitektov takrat ni bilo. Krajinski arhitekti so nastali v Jugoslaviji kasneje, tudi v Evropi so se šele razvijali. Ne? Zato je začetek ozelenitvenih del, bom rekla, zasaditvenih del, je bil poverjen ljudem, ki niso bili po stroki, ne krajinski arhitekti, ne vrtnarji. Prvi, ki je o tem razmišljal, prvi, ki je to udejanjal, je bil pokojni Bole. Žarko Bole je bil takrat direktor komunale Nova Gorica, ker je imel zelo velik posluh za zelenje, za rastlinje, za urejeno okolico, čeprav je bil po izobrazbi čisto nekaj tretjega, je bil on tisti, ki se je pri vseh ostalih faktorjih, ki so vplivali na gradnjo, na investicije, je bil on tisti, ki se je boril za rastline, boril se je za zelenje. Se pravi, Bole je to, bomo rekli, kar mirno lahko rečemo, da je to izsilil. Zainteresiral je ljudi, tiste, ki so pač o tem odločali. No, on je potem povabil k sodelovanju inženirja Miho Ogorevca, ki je bil takrat direktor arboretuma Volčji potok. Kje so se dobivali selike? Pa tudi iz tujine veliko so vam. Iz tujine tudi nekaj, kjer je bila le prilika, ampak arboretum je imel svojo lastno drevesnico. Komunala je razvila svojo lastno drevesnico. Vrtnarija Lada v Šempetru oziroma pod Markom, ne, je takrat imela drevesnico, poleg vsega ostalega. Torej, te drevesnice, pa gozdarske drevesnice so bile tiste, ki so gozdno drevje gojile, pa ki so, vsi so med seboj sodelovali. Torej, sadike so prihajali vse povsod, kako so pa potem zasejevali, je bil tudi kakšen plan? No, sej,
zelenje mesta Nove Gorice se je začelo razvijati spontano. Spontano je bilo tudi zasajanje. Kdo pa so sadili? To so pa torej komunala? Komunala Nova Gorica, začetek je bil komunala Nova Gorica s pomočjo inženirja Ogorevca. On osebno je to vodil. In gospod Bole osebno. In Bole je dosti krat tudi osebno sodeloval. No, takrat se je vsak objekt za sebe, gradbeni objekt, cesta, pločnik, stavba, karkoli se je zgradilo, povsod je bilo zraven tudi nekaj odprte površine zemlje, se pravi namenjene za rastline. In kjerkoli, na kateremkoli gradbišču, se je neko gradbišče zaključilo, zaključna dela so potem prišli komunala Nova Gorica s svojo ekipo in so to zasadili. Vse po vrsti do, recimo, do leta 70 približno se ni risalo, se ni načrtovalo. Po letu 70 se je pa začelo načrtovati. Jaz sem takrat začela delati v svobodnem poklicu kot krajinski arhitekt, načrtovalec in sem sodelovala z arhitekti. Veliko krat je recimo, ko so bile sadike na razpolago, pa še ni bil prostor za nje pripravljen, je veljalo, da jih je treba uporabiti, ker jih je manjkalo. Ne? In so jih veliko krat posadili, tudi tja, kjer ne bi sodile z namenom, da jih bodo kasneje presadili. Ne? Zdaj, včasih se je to naredilo, včasih se ni, zato je po Novi Gorici je tudi kakšna napaka. No, ena od osnovnih napak, ki je bila prav zaradi te situacije, je preblizu sajena drevesa k stanovanjskim blokom in drugim gradbenim objektom. Recimo tam, kjer ne bi smelo biti. No, in zaradi tega zdaj prihaja včasih tudi do težav. Včasih je treba drevo tudi posekati, nekaj. Ampak začetek je bil v želji. Želja je bila. Osnovni program, bomo rekli, je bil ustvariti zelenje, ki bo zelo heterogeno. Že Bole in Ogorevc sta imela osnovno zamisel, da bi pokazali možnost sobivanja rastlin iz različnih klimatskih con. Tukaj je bila sredozemska, primorska, ki se je mešala z alpsko. Torej, da poudarimo to specifiko tega podnebja. Ker so se klimatske cone med seboj mešale, sta želela prikazati tudi mešanje vegetacije. In je to bilo zelo uspešno. Več o podnebni specifiki tega okolja pa mi je povedal biolog in ekolog Nate Cuban. Z njim sva se srečala na novejšem predelu mesta, med Gradnikovo in Cankarjevo ulico. Ja, to, da je v Gorici takšna raznolikost rastlinskih vrst, ni neko naključje. Mora biti nekaj v klimi, v podnebju. Ja, je res. Ma nasplošno je že Slovenija tak fenomen, kar se tiče biodiverzitete. Tu se res meša več klimatskih tipov, geografija je ful raznolika in hkrati je, ne vem, dogajanje v ledeni dobi dosti vplivalo, namreč dosti vrst je preživelo na ozemlju Slovenije, medtem ko so druge izginile. Tako da na tako majhnem območju, na tej zemljepisni višini je res nekjer druge po svetu, verjetno ni take biodiverzitete. In glede na to, da je Gorica lih nekje na sredini med dvema skrajnostima, med hribi in morjem, je pač še bolj posebna. Ne? Tako nad Gorico niso samo Sveta Gora in Tito. Ne? Ta pobočja so posebna tudi zato, ker so skrajna meja razširjenosti dostim vrstam, rastlinskim in živalskim. Predvsem je poseben Sabotin, ko ima res dosti nekih obaljnih, kraških rastlin, od ruja, šparljo, ne vem, žajblja, jesenčka, žuke. Hkrati pa njegova severna stran dosti bolj hladna in ima tudi, ne vem, alpski nagnoj, recimo, se dobi tam. Če bi preslikali te razmere v mesto, ne, s to orientacijo sever-jug, ne, pol in hkrati še upoštevali to, da je nasplošno temperatura v mestih v poprečju malo višja, pol ni čudno, da uspevajo, ne vem, prav neke mediteranske rastline, v kakšnih zavetnih dvoriščih lahko dobimo limone, pomaranče, imamo nasad mandljivcev. Tukaj vidimo palmo, pa zraven smreko, cipreso. To je specifika zdaj
tega podnebja, plus še v tem mestu. Ja, tako, v bistvu z nekimi načrtovanimi nasaditvami, če vemo pravo orientacijo, lahko res dosti pripomoremo na to, da ena vrsta, ki je drugače zelo topljoljubna, da preživi tudi neke mrzle zime, neke temperature pred ledeščem, pod ledeščem. Tako da to je vse stvar neke pametne načrtovanja. Torej, imamo mikroklimo tega specifičnega okolja. Znotraj te mikroklime imamo pa še mikroklimo mesta. Ne, sej, je res, mislim, mikroklima je že drugače na tem območju res drugačna, zaradi, ne vem, vpliva, ki prihaja iz zgornjega Posočja, hkrati od morja, prihaja res topo veter, vlažen. Hkrati, ja, glede na to, da je mesto, ima že svojo mikroklimo, urbano mikroklimo. Dobro, Gorica, recimo, v primerjavi z drugimi mesti, je dokaj malo, mislim, malo betona. Je zelo zelena, ulice so široke in to recimo poleti se dan danes se vidi ta vpliv. Ne? Včasih naši starši verjetno so poleti kar malo težje dihali. Ne? Tako da ja, že zaradi teh parkovnih nasaditev, ki jih v Gorici ni malo, je ta mikroklima v primerjavi z drugimi mesti malo bolj vzdržna. Sploh na tem območju, ki je, če ne, ima kar topla poletja. Torej se pozna to, da je pač so drevesa rasla skupaj z mestom? Ja, ja. Ja, upam, da še bojo. To, kako drevesa rasejo z mestom, lahko opazujemo, če primerjamo današnje stanje s starimi razglednicami in fotografijami Nove Gorice. Rastjo mesta pa so drevesa tudi sekali. Tako je bil Rusjanov spomenik prvotno postavljen med bujno rastlinje. To rastlinje so kasneje posekali in postavili trgovski center. Nekaj desetletji kasneje pa še jeda center. Tako danes spomenik otožno stoji na prazni mali ploščadi. Po drugi strani pa je bilo v mestu nekoč tudi veliko topolov, ki so jih posadili zato, ker počrpajo veliko vode iz zemlje. A topoli imajo tudi cvetove, ki jih spomladi veter prenaša na okoli in nekaterim povzročajo alergije. Tako so pred nekaj leti prebivalci zahtevali tudi posek topolov pred nebotičnikom. S tem so se sicer izognili alergijam, a pri tem pozabili, zakaj so jih v prvi vrsti sploh posadili. Tako je travnik pred občino večkrat ob nalivih postal eno veliko močvirje. Leta 1964 ustanovil Zavod za urbanizem. Njegov prvi in dolgoletni direktor Tomaž Vuga in njegova skupina pa ne delijo več navdušenja nad spontanimi zasaditvami. No, ta prelom, ki se je dogajal v drugi polovici oziroma v teh 60-ih letih, je seveda nastal prav zaradi tega, ker smo skušali mi, ko smo kot nova mlada skupina urbanistov Novo Gorico spet povrniti v duh, ki ga je zastavil profesor Ravnikar. Zdaj, razlika med profesor Ravnikarjevo idejo in tem, kar je nastajalo takrat v Novi Gorici, je predvsem tem, da je Ravnikar seveda sledil prvič Corbusierju, drugič pa tudi mediteranskemu vzdušju in on si pač predstavljal, da bodo meščani Nove Gorice živeli v sencah velikih dreves, pod krošnjami dreves, da se bo odvijalo življenje Nove Gorice. V resnici pa ta zasaditev, ki se je začela tam leta 50, 49, 50, spontano, ljubiteljsko, pa je ustvarila čisto nekaj druzga. Ustvarila je parke, drevesa, piramidasta drevesa, ki se lahko gleda samo od zunaj, kar pomeni, da ti si mora ostati na pločniku in gledati park. Ne? To, temu je bilo podrejeno sicer takrat več ali manj vse v Sloveniji. Posod so imeli parki napisane, hodi po travi in tako dalje, da ne govorim še o kakih bolj grobih napisih. In ta nekako ta ljubiteljska zasaditev
je nažalost prevladala Novo Gorico. Je po svoje sicer s svojimi zelenimi masami, zim zelenimi masami, tudi pripomogla k temu, da je takrat prazno mesto vsaj malo zgledalo, da je nek prostor začel se oblikovati, recimo tudi okrog magistrale. Vendar to ni bilo to, to ni bilo za življenje. A kaj pravzaprav je mesto park? Vedno je bilo mišljeno to kot nek zelo humano okolje. Park, v katerem bodo hiše in v katerem bodo ljudje živeli v parku, ne ob parku. Hyde Park, v Hyde Parku ti živiš, ležiš na travi, hodiš po travi. Ne? Pri nas pa tega ni bilo, mi smo morali park gledati od zunaj. Hkrati pa seveda, ker ni bilo načrtovanja, ker se drevesa so se sadila od vsako soboto ali pa nedeljo, tam, ker je bil pač prostor, ni nastajal park po neki ideji, po nekem konceptu, ampak je nastajala neka zasaditev, ki je bila od prilike do prilike taka ali drugačna. Recimo med s prvimi ruskimi bloki, kjer je največ prostora, ne, nažalost ni nastal park. Nimamo nobene značilnega prostora, ki bi ga oblikovalo tudi drevesje. Tam je posajeno, pač tam, kjer je bil prostor, je nekaj zraslo. Tisto, kar je bilo v Ravnikarjevi urbanistični načrt in kar je bilo v tem prostoru pa še prej največja značilnost, je bil drevored. Drevored je Erjavčeva ulica, se prej predtem imenovala Erjavčev drevored, še prej je bil Kardeljev drevored in še prej je bila v času Stare Avstrije bila pa to Pokopališka ulica. Pokopališka ulica aleja z drevoredom divjih kostanjev, ki je vodila od Gorice do pokopališča. In ta značilnost tega prostora je ostala praktično do 55. leta. Takrat so ga končno popolnoma ščistili. Pustimo, da je bil res nevzdrževan, star, poloman, ampak bil je neka značilnost takratnega prostora. Torej, tisto ni bil več drevored, so bili ostanki drevoreda. So bili ostanki drevoreda, ki jih ni bilo možno več kot drevored smatrati, niti ni bilo smiselno obnavljati. No, okrog tistega drevoreda se je pa potem razvila ena ostra debata, zato, ker so bili zbor občanov, je bil takrat, ne, ali pa zbor voljivcev, mislim, da se je takrat imenoval, so bili sklicani vsi možni zainteresirani za urejanje mesta. Takrat so na tistem zboru občanov ali voljivcev inženirja Ogorevca popljuvali, ker je zagovarjal sekanje dreves. So mu očitali, da kako lahko nekdo, ki bi moral skrbeti za zelenje, seka dreves. Vse eno so takrat se odločili, da bodo ta drevored porušili, so ga porušili, to je dalo možnost tudi širše ulice in potem so na osnovi neobstoječega drevoreda, posekanega drevoreda, na novo začeli snovati Erjavčevo in Bolej, Nogorevc in potem njegovi zanamci z Manovred, recimo, smo pa potem tisto zelenje ob Erjavčevi naredili zelo heterogeno. Ni več drevored in mislim, da je še danes mislim, da je tako bolje. Ravnikar v svojem urbanističnem načrtu si je pa predstavljal tisto znamenito sliko magistrale z dvojnimi drevoredi na vsaki strani, pod katerimi bi ljudje živeli, ne samo hodili in ga gledali. In to je bila tudi naša ideja potem od 64. naprej. Končno smo uspeli, če grem zgodovino naprej, konc 60. let, 69. leta, ustvariti prvi drevored.
Avtor tega je bil takrat na komunali zaposlen kasnejši profesor na biotehnični fakulteti Janez Marušič, ki je Gregorčičevo ulico zasadil z mandeljnovci. Zakaj? Zato, ker so mandeljnovci kot drevesa pač prva drevesa, ki cvetejo na tem območju. Hoteli smo pokazati zgodnost cvetenja in to z drevesi, ki so avtohtona tu. Smo pa istočasno na pobudo Zavoda za urbanizem, tega nas urbanistov, v Novi Gorici posadili češnjev gaj. Tudi zato, da vrnemo v mesto drevo, ki je bilo za to območje, za Sukansko polje, najbolj značilno. In sicer na območju, kjer je danes SKB banka, torej vzhodno od Nebotičnika, je bil en prazen prostor, neurejen, in tega je potem komunala uredila in posadila vse vrste češenj, ki so uspevali na Goriškem. Nažalost, seveda je bil teren ilovnat, neprimeren za češnje, nihče jih ni vzdrževal, otroci so jih polomili in tako da v bistvu po 30 letih, ko je prišel investitor za SKB banko, so jih brez nobenih problemov posekali. Ampak kljub temu ostala so tri drevesa. Ne vem, če kdo to ve, ampak tri drevesa med SKB banko in Nebotičnikom so bila posojena leta 1970. Še zdaj cvetajo in imajo tudi sadeže. Tako da v bistvu to so te zgodbice, ki nakazujejo, kako smo se vračali iz prvotnega te ideje, Boletove ideje o nekem eksotičnem parku, botaničnem vrtu, v svojo avtohtono naravo. In končno, tu, kjer smo zdaj za mano, je drevored ali pa vrsta murv, ne, dreves murv, ki so pa tudi značilna za Sukansko polje in za breg. Zakaj? Zato, ker pred prvo svetovno vojno je Goriška bila znana tudi po tem, da je gojila sviloprejke. In vsa polja so imela na koncih trt ali pa ob ozarah posajene tudi murve, ki so jih potem ljudi, kmetje obsekavali in seveda dajali tem sviloprejkam za hrano. Tako da v bistvu te murve so še zdaj zelo pogosto drevo v našem prostoru in tu smo jih prinesli tudi zaradi tega, da smo vrlni staro drevo v mestni ambijent. Tako da v bistvu vse te stvari so seveda se potem postajale normalne, hvala Bogu, in ko smo začeli delati Cankarjevo naselje, je bilo popolnoma jasno, da si ne bomo več dovolili nekega ljubiteljskega posejevanja in takrat je v našo skupino projektantov, urbanistov, ki smo bili angažirani na tem območju, se je vključila tudi Jožica Golob-Klančič, ki je bila moja sodelavka, projektantka vseh hortikulturnih zasaditev. Tako da Cankarjevo naselje ni spontano, je zasajeno po načrtih. In te načrte bi morali zdaj tudi vnaprej upoštevati in jih nekako očistiti in spoštovati naprej. Če pogledamo Kidričevo nima drevoreda. Ne. Prvotni načrt, prav prvotni, prvi je bil dvojni drevored. Ampak dvojni drevored ne more nastati sam za sebe, lahko nastane ob zaključku gradnje nečesa. Ker ni bila zaključena gradnja, ni mogel nastati drevored. Ne? Na Cankarjevi je čisto drugačna situacija. Cankarjeva je, stanovanjski kompleksi so se gradili sistematično in se je na začetku zasnoval drevored in se je potem ta isti drevored samo nadaljeval do konca. In drevored na Cankarjevi ulici je zasnovan z tulipanovci. To je liriodendron tulipifera, to je drevo, ki ima cvetove tulipanu podobne. Je sicer bolj zeleno, rumenkaste, ni tako žive barve, kot so tulipani, ki jih normalno poznamo. To je drevo, ki izhaja iz Amerike, Severne Amerike, iz podobnih klimatskih pogojev, kot so naši, in zato tukaj zelo dobro uspeva. Vendar v domovini tulipanovca ni tako močne burje, kot je tukaj. Zato ker ima relativno krhe kles, se včasih zgodi, da kakšna huda burja polomi nekaj vej. To ni nobena taka posebna katastrofa, imamo vzdrževalce, ki hitro grejo skozi in hitro tiste polomljene veje počistijo in je rešen. Ker to je dejansko najdaljši drevored v Gorici, je ravno tulipanovcev. Ja, ja, tulipanovci so drevo, ki je idealno za drevorede, zato ker naredi košato krošnjo in naredi gosto senco in je za sprehajališče, kot je danes, na Cankarjevi ulici, idealno. Dovolj so, drevored je dovolj odmaknjen od vseh stavb,
nobenim stavbam ne dela škode, nima preveč plitvih korenin, da bi rušil pločnike, relativno hitro raste, relativno poceni so bile sadike, torej dosegljive so bile tudi in tako je tam nastal ta drevored. Medtem ko na Lavričevi recimo, na Lavričevi je pa nastal, to je bilo tam nekje okrog leta 75, se mi zdi, smo prva drevesa tam sadili, tam je pa japonska češnja, prav ene določene sorte. Daljši drevored Javorjev je tudi na ulici Gradnikove brigade. A pri tem je potrebno poudariti, da ta stanovanski kompleks ni bil nikoli v celoti dokončan. Se manjka veliko manjših objektov, ki bi morali stati tam, kjer so danes parkirišča. Tako je ta ulica dobila svoj drevored šele leta 92. Drugi del pa šele leta 2000 in sicer takrat, ko se je Nova Gorica potegovala za nagrado najbolj urejenega mesta Anton Floral. Če so vele mesta in če so neki trendi sodobni v pozelenitvah, se pa pri nas dogaja veliko krat to, da se režejo drevesa. Ma. Po moje, to je stvar že cele Slovenije, ki imamo, res imamo dosti gozdov, imamo dokaj zelena mesta in potem imamo tak mačehovski odnos do tega. Ne? Tam, ker to primankuje, dejansko vidijo, koliko to pomeni. Ne? No, si, kak je ta vpliv dreves? Pač, se po eni strani je zelo logično, da če drevo se zniža temperatura. Ampak, Definitivno je logično, samo smo rabili še kar dosti časa, da so pogruntali te posredne koristi. Ne? In lih dan danes je, se dogaja neka, ne vem, se vračajo k temu, da je treba ozeleniti urbane površine. Dosti nekih prav vele mest ima neke velike programe ozelenjevanja, sploh zaradi boja proti tem klimatskim spremembam. In ja, ugotovili so dosti reči in to, da stabilizira klimo, da razbremenjuje sistem meteorne vode, da lovi trde delce, fiksira oglik in hkrati, ne vem, prišpara dosti v mestni blagajni, tudi glede zdravstvena proračuna, ki se dejansko je dosti manj bolezni in celo stopne kriminala. To so vse deli neke raziskave in pač dejansko so zdaj dali vrednost drevesom tudi tako, malo bolj ekonomsko. Hkrati pa v bistvu so drevesa, neke zasaditve dajo res mestu neko podobo. Ne? So kot neka zelena arhitektura, ki spada zraven mesta. In res kakšne, na kakšnih območjih si ne bi znal zamisliti, ne vem, brez nekih specifičnih rastlin tistih krajev. In je v bistvu malo škoda, da dan danes dobije neka stvar vredno, šele ko nalepimo ceno gor. Ne. Med vseh teh vrst bi vi spostavili kakšna določena drevesa? Pterokarija fraxinifolia, ki je ogromno drevo, ki je grmaste rasti, ki je strašno razraščeno, ki naredi tudi zelo plitve korenine in je zelo primerno za sajenje na travne površine, ne pa ob ulicah, v bližini. To je to? To je to, ja. Vse tukaj? Ja. Če jo posadimo pa v tlakovano površino, potem nam pa ruši tlake. Ko imamo pri nas pri avtobusni postaji. Drevo ima plitve korenine, ki jih razširi tudi za nekajkratno širino krošnje. In tako je na avtobusni postaji utrlo svojo pot tudi do bližnje Magnolije in še naprej. Naša sogovornica pa opozarja, da je bil ta oreškar neprimerno požagan, zaradi česar mu je zagotovo skrajšana življenjska doba. No, drugo atraktivno drevo mesta Nova Gorica je recimo tisa oziroma tise. Nekaj starih tis, še z bivšega pokopališča mesta Gorica, je danes v bližini avtobusne postaje. No, tisa je drevo, ki ima izjemno trd les, zato ker izjemno počasi raste, zato tudi lahko zelo, zelo dolgo živi. Tisa je drevo, ki lahko preživi tisoč in več let. Kot pravijo, naj bi bilo najstarejše drevo v mestu, tisa ob klopci pri avtobusni postaji. Stara naj bi bila toliko kot pokopališče, torej okoli 130 let.
Obstaja pa tudi anekdota, da je morala avtobusna postaja po prvotnih načrtih biti bliže Evrjavčevi ulici. A je Boletu uspelo doseči, da so premaknili postajo in s tem ohranili drevo pred uničenjem. Kot je lepo vidno na načrtu pokopališča, so tise bile posajene na križiščih poti. Prav tako je iz časov pokopališča tudi pušpan, ki tudi rase zelo počasi. Čeprav ne izgleda, je tudi ta starejši od mesta. Tako tisa kot pušpan sta tudi sicer značilni vrsti, ki se jih velikokrat najde na pokopališčih. Naša sogovornica omenja tudi hrast plutovec, ki je bil posajen okoli leta 70. Takrat so se odločili, da nobenemu ne povejo zanj, da ga slučajno ne bi kdo izkopal in odnesel. Velikokrat se je namreč zgodilo, da so enostavno odnesli rastlinje iz javnih površin domov. Lahko rečemo, da je plutovec danes najbolj vzpostavljeno drevo v mestu, saj so ga arhitekti pri prenovi Bevkovega trga še obdali s klopcami, ki so postale zelo popularno mesto za zbiranje. A Golob Klančičeva pri tem opozarja, da ta arhitekturni poseg ni bil ravno posrečen, saj so mu s tem, ko so ga ujeli v tlakovano površino, najverjetneje zmanjšali življenjsko dobo, ker so poškodovali njegov koreninski sistem. Pokaže nam, da bi že zdaj morali odpreti prostor okoli debla, saj leseni deli že pritiskajo nanj. Suhi veje nad njimi pa so znak tega hiranja. V mestu sta še dva plutovca. Drugi je na poti do avtobusne postaje, tretjega pa najte sami. V Novi Gorici je tudi veliko velecvetnih magnolij, ki so prišle v mesto iz parka Rafut pri Laščakovi vili. V Novi Gorici je tudi veliko koprivovcev. To je drevo s trdim lesom, ki lahko doseže starost 1000 let. Je izjemno popularno v Istri, kjer ga sedijo na vaških trgih, kot pri nas lipo. Prav tako pa ga najdemo na mnogih drugih trgih in drevoredih Sredozemlja, med drugim tudi v drevoredih v Puli in Splitu. Na sprehodu po Delpinovi ulici naša sogovornica pohvali urejenost murv. Zatem nam pokaže male tise, zasejene kot grmovnice. Njihova starost? Okoli 20 let. Na ulici je sicer drevored črnega oreha, vrste, ki prihaja z Severne Amerike. Na to gremo mimo drevesa imenovanega cigarovec oziroma latinščini katalpa. In potem pred ruskimi bloki naletimo na lipo, brezo in cipreso. Drevje je vedno tisto, ki definira neko okolje. Se pravi, ko se je Novo Gorico začelo graditi, ni bilo veliko izbire rastlin, sadik, ampak nekaj pa je bilo vodilnih in tiste vodilne so tudi danes še vedno vodilne v mestnem zelenju v Novi Gorici. Kot je v svoji diplomski nalogi ugotavljal Jernej Rednak, je najpogostejša vrsta drevesa v Novi Gorici ravno cedra in sicer himalajska cedra. Po štetju iz leta 2008 jih je bilo 236, oziroma kar 9,2% vseh dreves. Vrstni pridevnik himalajske cedre je Devdara, kar izhaja iz sanskrtske besede za drevo bogov, saj so jo v hindujski mitologiji častili zaradi svoje višine in kakovostnega ter zelo aromatičnega lesa. Prav tako za drevo bogov velja tudi libanonska cedra, ki jo najdemo tudi na zastavi Libanona. Velikokrat je omenjena v Bibliji, iz cedrovine pa so zgradili tudi mnoge palače, med drugim tudi Davidov in Salomonov tempel. Na drugem mestu po pogostosti je vedno zelena cipresa. Sledita pa mu lipovec in javorolistna platana. Torej, določena področja se pozna na podoločenih drevesih. Nova Gorica pa po drugi strani je zanimivo ravno po tej raznolikosti. A se ti zdi, da se prebivalci, pa tudi obiskovalci, zavedajo te raznolikosti dreves, ki so v mestu? A po moje ne, ker to je kot vsaka stvar, ne. Ker živeš tam v nekem okolju, ne, se ponavadi ne zavedaš lih teh posebnosti. In predvsem to je zato, ker pač je posebno glede tega, glede zgodbe, ki je odzadi,
ko so to pač razblijeni ljubitelji, ki so dosti naredili za to, da dan danes imamo toliko posebnih in toliko različnih vrst rastlin. Hkrati pa je posebno, ker so res združili neke rastline iz takih klimatskih pasov različnih. Ne. Tu v Gorici res pač tista dva plutovca, ste res sem tak fenomen. Hkrati imamo in ginkote in recimo cel nasad teh mandljevcev. Imamo in japonsko panešpljo in granatna jabolka. Granatna jabolka so malo prekisle za jih jaz tu, ki verjetno rabijo še malo več sonca. Ko že govorimo o diverziteti, ne, so v eni liniji rasle in oleander, ena palma in smreka, ki pač so prav z različnih klimatskih pasov rastline. In 20 metrov čez panešplja in granatno jabolko, ne, pač sobivajo kar v redu. Ne. Kako pa na to izjemno raznolikost dreves gleda turistična vodička Evelyn Bizjak? Tudi sama je letos organizirala vodene oglede po drevesni raznovrstnosti mesta. Srečala sva se v parku znotraj mesta Park, v Borovem gozdičku. Ponavadi je tako, da vidimo, da je nekaj zeleno, da nam nudi senco in turisti še posebno iščemo tiste prostore poleti in sredi naše jeseni in pomladi, kjer se lahko ustavimo v senci. Da bi pa pogledali, kaj je nad nami, je pa že težko. In prav zato, ker tudi jaz nisem poznala dreves, tako kot jih zdaj, sem se odločila za vodene oglede, da se res posvetimo tudi temu zelenju, ki nas obdaja. Vsak si želi prisotnost dreves, prisotnost sence in imamo en krasen primer. Nova Gorica, mesto v parku, kjer je središče park, na drugi strani imamo Borov gozdiček in potem Gorica, kjer je trg po imenu Travnik, kjer ne dobiš ene travnate bilke, korita z rožami in to je to. In vidimo, da je več ljudi seveda v Novi Gorici, v centru, kot jih je na trgu Travnik. Na sprehodu skozi Borov gozdiček vidimo, da so poti sicer urejene, vse ostalo pa je malce zapuščeno. Zagotovo pa ima ta prostor potencial, da postane pravcata novogoriška riva. Kako bi pa drugače sami poudarili to raznolikost sort? Na kakšen način bi pač prebivalce in obiskovalce mesta bolj napeljali, da vidijo to? Da vidimo res to raznolikost lahko na več načinov. Če bi postavili kakšno večjo tablo, da bi označila, da je Nova Gorica mesto vrtnic, mesto dreves in recimo arboretum temu in ga tako oglaševali, bi se potem ljudje tudi povprašali, kje so tista drevesa, se malo ozrli in če bi vsa drevesa imela svojo tablo in ime na njemu, bi to tudi preneslo k enemu poznavanju dreves. S tem, da bi mogoče tudi že otroke v vrtcih, šolah namensko vodili po Novi Gorici, da bi bila vzpostavljena ena turistična pot prav po drevesih, pa tudi vrtnicah Nove Gorice. In s tem bi lahko zaključili še z enim krasnim povabilom na kosilo, malco, kjer bi imeli tako jedi z vrtnic, kot tudi sadeže dreves, ki so v Novi Gorici. Lahko bi imeli tudi pijače dreves, ki so po Novi Gorici in s tem se opozori, da lejme, tukaj sem. Ne? In še dan dreves v Novi Gorici, kjer bi se na to temo kaj več dogajalo od slikanja v naravi do sprehodov, pa mogoče zasaditve vsako leto novega drevesa in tudi spodbujanju recimo blokov, da bi tekmovali tudi v tem, kdo ima lepšo ureditev, zasaditev pred blokom. Spodbude strani občine, turistične zveze, pa še koga, ki je za to pristojen. Poleg velike raznolikosti dreves v mestu, je v njem tudi velika raznolikost vrtnic. Na vse zadnje je vrtnica tudi v grbu Nove Gorice. A
kako se je znašla tam? O tem je pred kratkim napisala članek zgodovinarka Petra Kolenc, raziskovalka in urednica na regionalni postaji znanstveno-raziskovalnega centra SAZU. Ja, res, pravzaprav ni na ključe, kar se mi zdi. Na prvi pogled izgleda, kot da gre za neko domišljijsko zgodbo, naredili bomo nekaj lepega, ampak ko sem začela malček raziskovati, zakaj v grbu vrtnica, se je izkazalo pravzaprav na nekaj bolj temeljitega, na nekaj bolj izvorno, da je izvor v tradiciji. Leta 1968, se pravi, ko je Nova Gorica praznovala 20-letnico svojega obstoja, je potekal na tečaj, ker so naj bi izbrali grb tedanje skupščine občine Nova Gorica. In takrat so pravzaprav k sodelovanju povabili, mislim, da 32 oblikovalskih studijev tedanjih. Na ta natečaj se je, pravzaprav so se oglasili le štirje in med njimi samo dva primerna. Eden je bil pod šifro Kras, eden je bil pod tako zanimivo šifro 17, 11, 67. In potem od teh dveh šifr se je potem ta natečaj dobil neko drugo stopnjo. Povabili so samo ta dva avtorja in prosili naj se še malček bolj nadgradi tista prvotna ideja, ki sta jo poslala. In če razkrijemo, avtor šifre Kras je bil Pavel Medveščak. Na nek način je poskušal z kamnitim portalom in pa vrtnico se ozreti na neko kamnoseško tradicijo tega prostora. Na eni strani kraškega, po drugi strani iz pač trnovske plenote poznamo ravniške kamnoseke. Tako da to je bila ena zgodba, drugo zgodbo je pa ponudil inženjer Roni Nemec. In šlo je za stilizirano rdečo vrtnico na beli podlagi z modrim obrobom. In sam se v drugi stopni, v drugem delu natečaja sploh ni več nič oziral na komisijo in rekel, kar sem mu dal prvič, je tudi drugič. Tako da, ko sem ga lansko leto spraševala tega gospoda, že zelo starega, potem, zakaj se je odločil za vrtnico, kje je pravzaprav dobil tiste impulze, da je potem vrtnica pristala v grbu, je pravzaprav šel, njegov odgovor je šel v dve smeri. Ena smer je bila ta, ki si jo nakažu že vprašanje, pravzaprav o tej bogatstvu drevesnem, ki se je v nekem botanično lepem okolju, lepem vrtu, kjer bi naj bi Nova Gorica nastala. In tu sta bile ključni tudi dve osebnosti tistih 50-ih, 60-ih let. In sicer direktor tedanje novogoriške komunale, gospod Bole, ki se je odločil, da bi pravzaprav v nekih kotičkih v središču Nove Gorice 2x2 metra nasedili vrtnice. In pa nekdanji direktor Arboretuma Volčji potok, ki je izhajal tudi iz novogoriških koncev in ki je vsako pravzaprav čez vikend prinašal neke določene vrtnice v novogoriški prostor in potem so jih delavci komunale tako zasajevali tekom tedna. Vendar so vrtnice Nove Gorice prihajale ne samo v 60-ih, tudi v 50-ih letih. Mislim, da so bili to uvozi iz Nemčije preko Italije. In te pošiljke so bile zelo sumljive, zato jih je tedanja oblast zaplenila. In ogromno teh vrtnic je pa je danes, če so še, pristalo na Brionih. Tako da tam se je pač razvijela, mislim, da v rezidenciji na Vangi neka zgodba, nekje. Vela svojo pot. Se pravi, ta je en del tradicije, zelo mlad, ne, tista 50-ta, 60-ta leta. Drugi del tradicije, po kateri se je inženjer Roni Nemec skliceval in je pravzaprav, lahko rečemo, globlja, je pa ta rožnodolinska tradicija gojenja vrtnic. Tu naj bi bila družina Voigtländer, ki naj bi potem, ko se je meja vzpostavila med tedanjo Jugoslavijo in Italijo, ostala na tej strani meje, čisto v bližini današnjega, nekdanjega mejnega prehoda.
In naj bi že zelo zgodaj pač gojila različne vrste, sorte vrtnic. O kakih letih govorimo? Govorimo predvojni čas, ne? Predvojni čas in potem medvojni čas in po vojni. Vendar po vojni, spomnim se tudi Karel Bonuti, da je njegov brat celo razvil eno od sort vrtnic tam v tistem, v tej Voigtländerjevi vrtnariji. Ne? Vrtnarija Fort Glender iz Rožne doline je po zamejitvi ostala v Jugoslaviji. In ker je videla, da je izgubila pravzaprav zelo velik del trga, ne, tedanjega mesta, so se potem njeni lastniki preselili v Mož, oziroma Moso, italijansko. Tam še nekaj let nadaljevali to tradicijo vrtnarsko in potem mislim, da vse skupaj opustili. In zakaj se je komisija odločila ravno za vrtnico? Spomnim se, da je bil v komisiji tudi Cvetko Nanut in vem, da je to še po spominih Jožeta Šušmelja, kar mi je pripovedoval, da so bili zelo, bom rekla, nastrojeni samo ne partizanskih simbolov in samo ne Sokanskega mosta. Ja, to so bile dve, kaj ne. Zdaj pa kaj ja, pa mislim, da so se prepustili. Novogoriška mestna občina je letos prvič izvedla participatorni proračun, kjer so lahko občani predlagali svoje projekte. Eden izmed njih je bil tudi ureditev zgodovinske pešpoti po Novi Gorici, kjer bi ena izmed informacijskih tabel predstavljal zgodovino in raznolikost dreves. Drugi predlog je imel naslov Botanično mesto Nova Gorica. Več o tem projektu nam je povedal njegov pobudnik, Svit Trkman. Torej, ideja o botaničnem mestu pravzaprav ni moja, je stara že kar nekaj časa, 10 let in več. Idejo mi je v bistvu podal Simon Bizjak, Leča, ki je na žalost že pokojni. Torej, botanično mesto je ideja, da bi v Novi Gorici poudarili te zelene vsebine, ki jih je mnogo. Imamo namreč med vsemi slovenskimi mesti najbolj pestro drevesno sestavo v mestu. Imamo izjemno bogat mestni gozd Panovec, imamo številne gredice vrtnic, imamo rožni vrt na Kostanjevici. Poleg tega pa v bistvu zelene vsebine so pomembne tudi v sosednji Gorici, ki se ponaša z nekaj botaničnimi vrtovi. Tako da je ideja tudi ta, da bi preko projekta Botanično mesto povezali obe mesti. Ideja je, da bi vzpostavili neke tematske poti, kjer bi vzpostavili ta zeleni značaj mesta. Povezali bi jih pa tudi z ostalimi turističnimi vsebinami v mestu, tako da bi v bistvu naredili en prepoznaven turistični produkt, ki bi poudaril neko edinstveno primerjalno prednost našega mesta, kar mislim, da zeleni značaj vsekakor je. Vsekakor bi se morali poslužiti novih tehnologij, tako da ideja je, da bi preko neke spletne aplikacije, ki bi se lahko vsak turistični obiskovalec brezplačno pobral z interneta, da bi skozi to aplikacijo pač predstavili te zelene vsebine in pa ostale turistične znamenitosti in da bi se v bistvu lahko obiskovalec sam s pomočjo te aplikacije sprehodil po mestu in spoznal pač vse te vsebine. Vsekakor bi mogli podkrepiti to aplikacijo tudi z neko infrastrukturo, ki je pač v mestu prisotna, se pravi, da ko se sprehodiš skozi mesto, tudi če recimo te aplikacije ne poznaš, dobiš neke informacije osnovne in če te pač zanima nekaj več, lahko potem skozi to aplikacijo spoznaš. Vsekakor ne bi smeli s tablami onesnažiti mesto. Oba projekta tokrat nista bila izbrana. Izbran pa je bil projekt ureditve Bajerja v Borovem gozdičku. Kar pomeni, da se lahko v kratkem nadejamo lepšega izgleda tega prostora. Nova Gorica torej ni samo mesto vrtnic,
je tudi mesto raznolikih dreves, botanično mesto. A kot kaže, je to nekaj, kar moramo šele zares odkriti. To so bili goriški sprehodi. Do naslednjič jih imeti čim več tudi sami.